Pozdravljeni, moje ime je Admir Latič. Verjamem, da imamo vsi mi skrite, še neodkrite potenciale, s katerimi bi lahko polepšali ta svet. Zato smo se odločili snemati oddajo, v kateri bomo gostili izjemne goste. S pomočjo njihovih zgodb bomo poskusili odkleniti potenciale vseh nas ostalih. Po novem snemamo oddaje v naravi, na prostem. In danes smo na fenomenalni lokaciji, kjer dejansko počiva srce in oko. Zakaj smo prišli sem? Zaradi tega, ker v tem lepem ambientu je odraščal in živi naš današnji gost, in to je ultratekač, zelo velik športnik. Z nami je Mitja Volčanšek. Mitja, pozdravljen. Kako to, da smo Mitjo poklicali v oddajo? Mitja me je navdušil z enim izjemnim, bi rekel, podvigom, in sicer prejšen vikend se je potepal po celotni Sloveniji, skoraj da ne, in sicer štartal je iz Izole in se je pospel na Triglav. In to vse je opravil v zelo, bi rekel, hitrem času, in sicer potreboval je manj kot 36 ur, in sicer premagal je 180 km in premagal je višinske razlike skoraj 6800 metrov. Mitja, prva zadeva, da mi pove, od kje ide za ta tako ekstremne, bi rekel, podvige? Težko rečem, pač že zdaj 6-7 let se ukvarjam z maratonskimi teki in nekje 5 let z ultramaratoni. In sem sam pri sebi opazil, pač, da je ne samo pristno veselje, ampak ta motivacija, da mi ne izhaja samo iz tekem, ampak mogoče še bolj uživam v nekih takih svojstvenih izzivih. Triglav je pač gora slovenstva in Slovencev. Slišal sem že za Tonija Vencija, pa še za koga pred njim, da so tekli iz prestolnice na Triglav. In meni se je zdelo, zakaj pač kopirati druge. Imamo to lokacijo, zdaj streljaj stran, odkoder sediva, je izolski svetilnik, plaža, odkoder se ob lepem vremenu, zlasti po zimi, vidi direktno vrh Triglava. In sem rekel, zakaj pa ne? Časa sem imel dovolj, tak po zimi so krajši dnevi, tudi krajši treningi, se treba regenerirati. In sem si nekako podrobno zamislil pač traso, po kateri bi tekel. Wow, ful dober. Mislim, zadeva je taka, da tukaj bi bilo vse ok, ne, vkolikor ti ne, vkolikor ti ne bi dejansko to zadevo zastavil in si zastavil še določeno, bi rekel, časovno omejitvo. Dejansko, kakor sem bral, si zastavil, da želiš zadevo opraviti pod 48 ur. Tako, zdelo se mi je, kot se rekel, pač ne gre za tekmo, ampak izziv ni izziv, če si ne postaviš pač neko letvico. Super, ja. In bo rekel, tista spodnja meja, pač, če bi se mi kaj zalomilo, če bi imel kakšno krizo, vemo, da pač normalno je, tako kot v življenju, da doživiš kakšne težke trenutke, da se moraš tudi ustaviti. In sem rekel, tudi po vseh štirih, v 48 urah se sposoben priti. Sem pa vedel, da sem pripravljen tudi za bistveno hitrejši čas. In tako nekaj bo rekel, po prvih 50 kilometrih, ko sem videl, da sem brez napora, kljub vročini, kljub kilometrom, pač, da sem se še zmeraj sproščeno, pa relativno hitro premikal, potem sem si rekel, to je to, ena noč bo dovolj. Drugo noč, sploh nočem biti več na poti, hočem biti že nekje v dolini, po možnosti, ne vem, s kakšno pijačo. In pač tako se potem malo stisnil. Mene
fascinira bolj psihologija ves, bi rekel, ultra tekačev in tako naprej. Ne? Namreč, nekje sem zasledil, da dejansko v življenju je treba znati oziroma nekako uživati tudi skozi trpljenje. Zdaj pa povej mi mečkem več o tem, to se pravi, namreč ti si na poti tudi trpel, ampak po drugi strani si užival. Nekdo bo zmeden. Kako bi mu pojasnil, kako se lahko to odvije? Ja, seveda, se strinjam, da zveni antitetično, ampak mogoče odgovor tudi v današnjem načinu življenja zahodnega človeka. Pač preveč udobja, ko imaš vse servirano na pladnju, ko pač za razliko od človeka iz kamene dobe, ko je moral loviti kosilo, zdaj si lahko kupiš dve kosili ali pa tri naenkrat. Ne? V bistvu imamo viške od hrane, pijače, tehnologijo, vsega. Ne? Se človek vpraša, ne? Mislim, ali je res s tem zadovoljen, ne? Ali mu to res prinaša srečo. In mogoče je odgovor ravno v tem, ne? Da stopimo korak nazaj, da poiščemo v bistvu znotraj nas samih, ne, kaj nas izpolnjuje, kaj nas veseli in vidimo, da to niso materialne stvari. Si to je zadeva zanimiva, ne? To se pravi, ali ti čutiš, da enkrat, ko opraviš tako tekmo in ko se usedeš, ko se uležeš, da si bolj hvaležen za to mehko posteljo, da si bolj hvaležen za tisto, bi rekel, hrano, pijačo in tako naprej, po taki preizkušnji. Vsekakor. To je zanimivo, ne? Ker dejansko za uspeh v življenju je zelo pomembna komponenta hvaležnost za tisto, kar imamo. Ne? Ker konec koncev hvaležnost nam prinaša osebno zadovoljstvo in pač to je, bi rekel, ena od teh komponent, ki nas usmerjajo k sreči. Ne? Povej mi, kakšno vreme je bilo to tega procesa in kako je, ko te zagrabi spanec in kako je ponoč teči? Ja, je bilo precej vroče, ampak ne, zgleda, očitno sem bil dobro pripravljen, pač fizično in tudi psihično in nikoli mogoče razen zadnjih nekaj ur, zaradi rahle dehidracije, tega niti nisem pretirano čutil. Zdaj pa, kar se tiče noči, ne, sem rekla. V bistvu sem dal že nekaj ultramaratonov skozi, kot veš, pač na tekmovalni ravni. Ne. In tam je skoraj samo umevno, da vsaj en del tekme pretečeš po noči. Ja, ni najlažje, ne. Ampak kot sem prej rekel, ne, mislim, zakaj je ta bolečina, zakaj je to trpljenje, zato ker potem bolj cenimo stvari. Ne. Če je stvar enostavna, prej lahko dosežena, nima istega čara, nima istega okusa. Ne moreš ceniti svetlobe, vkolikor nisi začutil teme, ne? Točno tako. Brez sence ni svetlobe, ne. Mislim, da je to Bulgakov. Ne. Ne, ful dobro. Zdaj mi povej, to se pravi, kako pa drugi gledajo na tako stvar, ne? Namreč, mi imamo pogosto, recimo, neke ideje, vendar te ideje smatramo oziroma se bojimo, da so mačkam bizarne za družbo okoli nas, ne? Ali si ti začutil kadarkoli, ko si se loteval teh ultradisciplin, da so ti rekli, Mitja, pretjeravaš, Mitja, to ni v redu. Mi razumeš? Ja, mislim, mogoče niso bili tako direktni pozivi, ampak zagotovo se je čutilo nekaj take pritiske ali pa to javno mnenje. Ne. Jaz upam trditi, pač se nikoli nisem oziral za nekimi modami, za nekim splošnim javnim mnenjem, tako da niti to me ni pretirano motilo. Jaz mislim, da je tle potrebno ločiti oziroma se znati dobro poslušati in imeti izkušnje in znati ločiti, kaj je, bo rekel, tista dobra bolečina, se pravi, ta, ki pride po naravni poti in ki jo moraš sprejeti,
in kaj je tista bolečina ali pa trpljenje, ki je že znak, v bistvu, da si pretiraval. Ne? In ko imaš dovolj izkušen, dovolj kilometrine, pa če znaš to ločiti in jaz to sem tudi vsakemu razlagal, recimo, preden sem prvi svoj tek na 100 mil zaključil in to v zelo dobrem času, sem dvakrat prej na isti razdalji odstopil zaradi poškodbe. Oziroma, bolje rečeno, sem odstopil, preden bi se pojavila tako huda poškodba, da bi imela neke resne posledice. Prepoznal si v glavnem tisti trenutek, ko se ve, treba je ustaviti zadevo. Tako. Povej mi še to, kar zopet jaz povezujem, reko, tek in te ultradiscipline z splošnim življenjem. Ti si po poklicu novinar, kar je zanimivo, ne? Jaz upam, da bom dobil kakšno pozitivno oceno danes. Skratka, in ali je Mitja boljši novinar zaradi tega, ker občasno se loteva ultradisciplin? Kaj misliš, da k tvojemu vsakdanjemu življenju prinašajo take discipline? Zdaj, mogoče ni na meni, da to presodim. Ne? Vsem imam občutek, da pač gotovo mi je to prineslo neko ustrajnost. Ne? Pri vsaki stvari, ki se jo lotim. Ne? Zagotovo ne bom popustil zdaj pač pri prvih zaprtih vratih, pri prvi oviri. Ne? Super. Ampak bom vrtal naprej, se bom dodatno trudil. Jaz osebno mislim, da taka zadeva, kot so ultra discipline, ultra teki in tako naprej, te izboljšujejo ne glede, s čim se, rekel, v standardnem življenju ukvarjaš. Tudi, če si avtomehanik ali pa, če si, ne vem, podjetnik, celo frizerka. Ne? Frizerka, po mojem mnenju, ne, to se pravi, se bo lažje soočala z svojim delom in bolj bo uživala v svojem delu, vkolikor bo občasno tudi svoje telo dejansko preizkušala na teh, ne bomo rekli ultradisciplinah, ampak bomo rekli v bistvu teku na splošnem. Ne? Ker to gibanje samo po sebi dejansko spodbuja te hormone sreče in tako naprej. Ne? Jaz bi tle rekel, bom dodal, da prav za mojo službo ali pa za pač novinarstvo in te podobne poklice, pač je štoliko bolj pomembno. Zdaj bomo probeno grdo tujo besedo, ampak stres reliever. Ja, ja. Dejansko gre za, ne vem, tudi menadžerji, recimo zdravniki, odvetniki, so podobni profili. V bistvu ne gre samo za tisti čas, ki ti ga poklic vzame, ampak veliko pač psihično napetost, ki jo prinašajo dogodki. In vse so me mar si kateri kolegi spraševali, ne, kako da se ti še to da, da greš potem laufat ali pa pred ali po službi. Ne. Jaz pravim, ravno zaradi tega moram. Točno to. Ja, mislim, to je v bistvu motivacija za vse nas, da mene, ko vprašajo, ne, tako pač slabo se počutam, sem depresiven in tako naprej. Ne. Jaz kar mu rečem, teč. Ne moreš 5 km preteč kilometer. Ne moreš kilometer preteč 300 metrov, ustav se, mačkan zadihi, probi še 300 metrov. Zaradi tega, ker samo to gibanje, samo po sebi že v bistvu čist drugač v bistvu vpliva na telo. No. In jaz mislim, da ste vi v bistvu, ki se pa lotevate ultradisciplin, je pa v bistvu še to tri nivoja više. Ne? Zaradi tega, ker tam ti pa v bistvu pušča večji pečat, več v bistvu teh nekih spominov ostaja iz, bi rekel, take preizkušnje, da dejansko bolj dolgoročno vpliva. Zdaj pa to jaz razmišljam, jaz nisem se še loteval, bi rekel, ultra zadev, ne? In tako. Vendar nekako čutim vse svoje sogovornike, da dejansko tako pozitivno vpliva. Ok. Zdaj imamo še zanimivo tematiko. Poleg tega, da si dal tako preizkušnjo čez, kot je, bi rekel, tek iz Izole na Triglav, si se tudi loteval preizkušen, kot so 400 km dejansko teka, hoje in tako naprej, ne? Z neverjetno razdaljo in celo 4 dni in ne vem koliko ur natančno si bil v bistvu na cesti, na poti in tako naprej. Povej mi, kako je pa s takimi zadevami, ker tukaj govorimo o 4 dneh, 4 nočeh praktično. No, tam sem seveda spal po noči. Aha, ok. To je že prva razlika, pač je
razdalja je tolikšna, da pač ne gre drugače. Ja, ja. Zdaj, jaz sem imel srečo na nek način, da sem se lotil slovenskega dela evropske pešpoti E6. Cela evropska pešpot gre od Jadrana do Baltika ali pa obratno. Jaz sem pač štartal tle blizu. Pravzaprav spet sem povezal nekako neko lokalno zgodbo, pač krajinski park Strunjan, ne, ki je dobro 10 km stran, in pa Radlje ob Dravi, oziroma mejo z Avstrijo. Za razliko recimo bolj razopite ali pa notorične slovenske planinske poti, sem jaz šel raziskovati in nisem nikjer našel nobenega podatka, da bi kdo to evropsko pešpot kdaj pretekel. Ja, ja. Pač bili so primeri, ne vem, pohodnikov, ki so šli 15 dni in podobno, ne, ampak nobenega tekača. In evo, to je bil izziv. Pravim, je bilo veliko več organizacij, kar je pomenilo imeti pač ljudi, ki so bili pripravljeni žrtovati več dni svojega časa, ne, se pravi, to je šlo za suport, pač, da je človek prisoten z avtom, da poskrbi za to, da imaš obleko, hrano, pijačo, da poskrbi, da se ne zgubiš, da se uskladi stekače, ki so se mi pridružili. Sem imel to srečo, da sem praktično vsak dan imel vsaj enega človeka, ki je tekel z mano večji del poti, če ne cele poti, tako da je potem to vse skupaj bistveno lažje. Ne, ful, mislim, meni je zanimivo še to, da dejansko vseh teh podvigov se lotevate praktično brez kakršnih koli posebnih nagrad in tako naprej. Je tako? Ja, sej sem, ko so se že prej pogovarjala, ne, pa jaz sem tudi že pač v zadnjih letih razmišljal o tem. Ne. In pravzaprav vse je podobno kot alpinizem, če hočeš. Ne. Se pravi, nagrada je podvig sam, oziroma pa ne zato, da se boš zdaj z njim hvalil, ne, pa tudi bojo pač prepoznavali ljudje v okolici ali pa tudi druge bolj udaljeni. Seveda, nekateri je čisto možno, da se lotijo zaradi tega, ne? Ampak potem ne bojo prišli daleč, mislim, ne bojo dolgo ustrajali. Pravim, da nek način, zdaj upam, da ne bo preveč filozofsko, ampak da so v bistvu stvari, ki nimajo nobene zunanje vrednosti, ne? Tako. So najbolj vredne, ker v bistvu pomeni, da njihova vrednost izhaja iz njih samih. Ja. Ne, ne, res je. Ker jaz mislim, da je tukaj zelo povezano to, kar si prej se dotaknil. No. Kdor take stvari dela zaradi priljubljenosti oziroma slave in tako naprej, ne, na dolgi rok ne more zdržati. Ker tukaj vse in, če smo čisti iskreni, taka zadeva ni prav uno hudo medijsko, bi rekel, obravnavana in tako naprej. Ne. Tako da definitivno gre tukaj za v bistvu bolj ta notranja zadovoljstvo in pol prenašanje dalje. Povej mi, poleg teh ultra, bi rekel, tekov se mogoče usedeš kdaj na kolo, je to mogoče tudi tvoj hobi ali kako je s kolesom? No, v bistvu jaz sem se športa kot takega resnega, sem ga začel s kolesom, s cestnim kolesom, to že ob koncu srednje šole. In to je v bistvu me spremlja še zdaj. Ne. V bistvu je danes, sem v bistvu 4 dni po koncu podviga, ne, sem naredil prvi trening in to je bil na kolesu. In vidim, da tudi drugače pač poskušam veliko kolesarskih treningov ukomponirati v svoj urnik treningov. Ne. Ker vidim pač, da je precej pomaga, bo rekel, na mišični ravni, oziroma tako je. Opraviš lahko zelo dober trening, ne da bi obremenjeval sklepov. Ne. In zdaj, ne da je tek škodljiv, če se ga lotiš po pameti, ne, pa vendar pretiravanje nikoli dobro. Jaz sam čutim pač recimo po dveh močnih, tako rekoč,
močnih tekaških dneh, tretji dan, če ne bom počival, bom zagotovo šel na kolo. Ja. No, vse to je. Jaz tudi mislim, da kombinacija je vedno v bistvu dejansko lahko podaljša v bistvu dobo, bi rekel, športanja. Ne? Ker če tišimo preveč samo v eno smer, lahko kar hiter, bi rekel, telesu preprečimo v bistvu dolgoročnost. Ne? To je recimo Kilian Jornet je odličen primer. Ne? On je pač verjetno največja zvezda gorskih ultramaratonov, pa v bistvu 4 ali 5 mesecev zimske sezone sploh ne teče, ne? Ampak je na smučkah. Ne? Ker se ukvarja s turnim smučanjem. Mitja, kakšna je prihodnost? Ne vemo, ampak kakšni so cilji za v prihodnosti? Cilji oziroma idej je zmeraj dosti. Ne? Zdaj tega ne bi preveč konkretiziral, bo rekel samo pač srednjeročno oziroma kratkoročno. Sem že omenil pač v teh objavah, ko so me že kontaktirali zaradi tega mojega teka na Triglav. Konec septembra letim v ZDA. Zanimivo. Zvezna država Juta. V bistvu sem bil že dvakrat v ZDA, enkrat na gorskem maratonu, enkrat pa na 100-milskem teku. No in na tem zadnjem, pred 2 letoma, sem tudi spoznal krasnega tekača, ki me je v bistvu me bodril. Zadnjih 40 km so še zmeraj v stiku prek družbenih omrežij in mi je sam priporočil v bistvu ta tek. Tako da vem, da bo res lep ambient, lepi razgledi, dovolj zahtevna proga in na splošno mi v Ameriki mi je všeč pač vseda narava in pa bo rekel, tudi te tekme so zelo sproščene, ne? Ni tiste pretirane tekmovalnosti, pač dejansko grejo ljudje, bo rekel, je ta tekaška skupnost, bo rekel, so tekači bolj pristni, tudi so tekme bolj pristne, no? In upam, da bom užival. Lepo. Spremljali te bomo in dejansko ne morem verjeti, kako nam se je zadeva poklopila danes na ta lep dan v takem lepem ambientu in da smo te dejansko tako hitro dobili po tem v bistvu fenomenalnem dogodku. Tako da, Mitja, mi ti želimo še naprej, to se pravi, veliko uspehov, veliko zdravja, veliko podvigov in spremljali te bomo in upam, da se še kdaj vidimo. Upam tudi jaz. Najlepše hvala. Hvala tebi.